Janez Janša. Dvakrat si že bil predsednik vlade, imel si ogromno možnosti in priložnosti za pomagati pred razvoju slovenske obale. Žal, si pomagal popasiti. Upam, da boš naslednjič se vzel čas, če boš seveda še kaj predsednik vlade, si prišel pogledati slovensko obalo Koper in pomagal pri razvoju tega našega prelepega koščka. Ni vse, je res, da je Soča in Posočje prelepo, prekrasno, ampak ni edino. Zato je treba iskati vse dele naše države resno, se potrebiti v njihove priložnosti, možnosti in vzeti lokalne politike resno, da se vlastni. Srečno!